Zdadu spervit Sladul, e dar. Sladul ni da roșcar, bă, roșcar! Dobar dan, ja sam se prišao učiti za sladoledarja. Asja, ja stupim unutar i da primim da je full ukusov. Kako pa ja znaš da je vem? Da veš kaj je problem? Da oni imaju tablice za kusi na drugi strani. Kako vi vest? A to ne ti veš na pamet? Kjer je, kjer je? Ja. Sve, nisam zdaj dobenga veo ki je. Pa moram prašati vedno, če je koneta ali pa lonček? Oprostite, uvajam se, a veste? Poceni sladoled, okusen sladoled. Dobar dan. Kateri okus? Ja, jaz nimam pojma. Aha, okej. Okay. Čim pa, kje pa, čim pa dam? Čim pa, kje pa dam? Evo jo. Okay. Samo to za meni ne stoji vredo, mislim. Jo, ne gre ven. Eno ti dam za ston. Glejte, otrokom se dokaj za ston, ker pa še tako bi moglo biti to, tako da imeli malco šoli za ston, tako je to prav. Izvoli, draga mala, ovo podarimo. Odrastem pa tudi popusta davno. To ti se, koliko so bili simpatični. Ti pa mi daj dva. En Američan me je ful tečno gledal, pa govoril, gremo, gremo, pa sem mu dal polno ceno. Yeah, what's that? Is that like a coffee flavor or something? I'm sorry, I don't know, this is my first day. Hello, I'm sorry. Yeah, I'm sorry, which one? Aha, pistacija. Temu gospodu iz Azije nisem znal čist res dobro povedati, kjer ga bi, pa sem rekel, če bi imel talen... Sorry, do you want the long thing with a... that looks like a... V bistvu sem ga prašal, a tega luleka ste ga, korneta? In je rekel pot, da bi imel tankega luleka. Kar v bistvu... Če tako pogledaš. Po čem ima to okus? Ne res, po čem ima modro nebo okus? No, kakšna stvar je to? Ej, ti veš, a Ramšekova kaj pride? Enkrat se še ni zgodil, da ne, ne bi bilo. Moram pa povedati, da je dolgo bil mir. Evo ga prijer na bicikl s to njeno žuto obleko. Torej, kaj zdaj bi rada ti? Do lonček. Lonček, ja? Droma kornet. Ne, čekaj, čekaj, da se dočem. Rad bi povedal, da je sveda komplicirala, ne? Kaj v tem modrem nebesu? Ko si modrega neba? Ok, pol pistacije pa pol makadamije. Kjera je makadamija? Jaz, ne, če ni makadamija, spog v tem sektoru. A da imate makadamijo, zmisla si je, ne? A ja, vi nimate makadamijo. Ali ja, prosim, pojdi k drugemu sladoledarju. O, v Lešnji pa. A je Lešnji? Je, Lešnji pa nekje je, sam malo. To daš pul malek, je pisarec. Štiri. Ona ima svašta doma, čakala na pravo priložnost in da je zdaj dobila pravo priložnost. Da, Ana, daj mi normalen denar. A se nočeš iz denarja, to je denar. Ne, da se nočeš denar, jaz ne bi štel zdaj tega denara. In še zdaj ne vem, če mi je štiri dala, ker mi je dala vrečo kovancov na pult. Daj mi to makadamijo, pa mi pokaj dobu. Ona ima problemi, napisano čez celo čelo. A lahko eno stvar v lajfu naredim sam? Ja, lahko vidim program. To pa tudi mu ni do tega. A veš, kakšen je poklic sladoledarja? Full happy poklic. Ljudje pridejo k tebi polni pričakovanj. V očeh vidiš, kako me čaka, da je bojo maznili in potem ti daš srečo. Zdi, kaj božiček si? Ok, a sem kaj minusa naredil? Ne, nisem. Še na petninama še. Če jaz ne enim dal za ston, jaz sem rekel, da bom dobrotnik ta dan, ker imam priložnost in noben mi ne more nič naditi. Otrokom sem šenkal, potem pa sem videl gospoda, ko tam na soncu že očitno cel dan nekaj rož se prodaja. Se rekel, čakajte malo, noben ga spoh ne opazi, zdaj bomo mi njemu nesli sladoled in sem mu nabasil, po moje, 7 kepic in sem mu dal. Dajte si privoščiti nekaj sladkega pa dobrega, izvolite. Pa čim več jete, ker teče. In je bil ful vesel. Ne, ne rabim šopka vzeti. Srečno. Če bi jaz lahko to delo opravljal še dlje, bi cel čas sam dajo ljudem sladoled in bo bi bil v roku ure pa pol odpuščen. Hvala lepa. Show them.